Torej, lepo pozdravljeni v placu na četrtem predavanju našega letnika o intelektualcih v organizaciji Inštituta za delavske študije. Danes nam bo predaval Nejc Kralj, filozof, drugače pa tudi član programskega odbora IDŠ-a. Njegovo predavanje pa se glasi Politika močvirja, oportunizem v drugi internacionali. Tako da, Nejc, te kar predavim besedo. Okay. Hvala, Grega. Načeloma se sicer ne maram predstavljati kot filozofa, ampak dober. Okay. Zdaj, preden pričnem s tem predavanjem, mislim, da dolgujem eno pojasnilo glede samega naslova. Natančneje, kaj za boga ima oportunizem v drugi internacionali veze z močvirji. Sam naslov je referenca na neko besedilo Roze Luxemburg iz leta 1915 z naslovom Obnova internacionale. Tu pač v tem tekstu Luxemburg-Kautskega, torej glavnega teoretika druge internacionale, označi za teoretika močvirja, zato ker podaja obrambo neke centristični težnji v socialdemokratskih strankah v oziru pač v odnosu teh strank do vojne. In to težno nekako značuje neka paradoksna ideja, da je socialna demokracija največja branilka miru, ampak samo do takrat, dokler ni vojne. Torej, ko se vojna prične, ko pač postane nek realen politični problem, ne more socialna demokracija več storiti ničesar. Kar bi želel pokazati tukaj je, da je ta pač precej bizarna pozicija ključ za razumevanje delovanja celotne druge internacionale. Zdaj, na mestu bi bilo, da povem tudi nekaj besed o sami drugi internacionali. Ta je bila ustanovljena leta 1881 na Mednarodnem kongresu socialističnih strank, da bi v osnovi nadaljevala delo prve internacionale in potem je obstajala do prve svetovne vojne, ko je v praksi razpadla, ker so različne njene različne stranke, ki so jo sestavljale, podprle seveda različne strani v tej vojni. Z redkimi izjemami, predvsem rusko in pa srbsko socialdemokracijo, ki so bile pa izrazito proti vojne. Zdaj, druga internacionala je tekom svojega obstoja prerasla v izjemno močno, izjemno veliko politično silo in združevala socialiste po vsej Evropi, ter tudi marsikateri deželi izven Evrope. Predvsem, ne vem, v ZDA pa v Avstraliji je imela prisotnost do neke mere celo v Indiji. Druga internacionala je bila seveda vodilna v nekem delavskem boju, bila je v praksi tudi vodilna v feminističnem boju, pač te stranke so pogosto vodile boje za žensko volilno pravico, ki je bila takrat zelo aktualna stvar in tudi nek socialistični feminizem je takrat izhajal iz krogov okoli druge internacionale. Zdaj, vodilno vlogo znotraj pač internacionale je igrala predvsem socialdemokratska stranka Nemčije, na kateri bo tudi danes glavni poudarek. Zdaj, drugo internacionalo je predvsem v njenih poznih letih zelo pestil pojav političnega oportunizma in teoretskega revizionizma. Zdaj, ta dva pojava nikakor nista bila goli na ključi. Rad bi pokazal na izvore oportunizma tako že pač v sami marksistični teoriji,
socialne demokracije, kot tudi v njeni politični praksi. Zdaj, najprej bi začel s teorijo. Izvor nekaterih precej problematičnih prepričanj v drugi internacionali je tesno povezan predvsem z vprašanjem razredne zavesti, v katerega se je pač močno poglabljal tudi predvsem glavni socialistični teoretik, tedaj že prej omenjeni Karl Kautsky. Zdaj, nekaj na hitro o tem smo povedali v bistvu že v okviru prvega predavanja tega cikla, takrat se je nanašal sicer predvsem na Lenina. Zdaj, če povzamem še enkrat, centralna poanta te socialdemokratske teorije razredne zavesti predstavlja teza, da je proletariat sicer znotraj kapitalizma edini revolucionarni razred, vendar pa da sam po sebi ne more razviti razviti socialistične razredne zavesti, ampak mora ta priti od zunaj, od meščanskih intelektualcev. Posredniško vlogo med temi učenimi intelektualci in delavskim razredom pa igra prav socialdemokratska stranka. Ta teza ima seveda precej predpostavk, pa tudi precej konsekvenc. Zdaj, glavni razlog za takšno teorijo razredne zavesti se ponavadi išče v tako imenovanem zgodovinskem oziroma historičnem branju Marksa v okviru tako imenovanega tradicionalnega marksizma. V osnovi gre za to, da se procese, ki jih Marx opisuje v prvem poglavju Kapitala o blagu in denarju, razume kot fazo razvoja kapitalizma in ne kot, kot nek moment oziroma značilnost kapitalističnega produkcijskega načina nasploh. To bi v praksi pomenilo, da je pred fazo manufakturnega in industrijskega kapitalizma obstajala še ena faza enostavne blagovne produkcije, kjer so medsebojno tekmovali in trgovali neki mali producenti. Ta teorija tudi naj bi potem trdila, da ko Marx govori o enakosti akterjev v menjavi, torej na trgu, ter potem tudi s tem povezani formalni svobodi ljudi znotraj kapitalistične družbe, da ko govori o tem v okviru nekega specifičnega zgodovinskega obdobja. Nasprotno naj bi v razvitem industrijskem kapitalizmu vladalo neposredno in odkrito izkoriščanje. Torej, črpanje presežne vrednosti iz dela delavcev je nekaj, kar je potem naj bi bilo za ta tradicionalni marksizem potem pač načeloma transparentno in je potem tudi lahko z lahkoto prepoznano kot neka neposredna krivica. To naj bi bilo še posebej potem značilno za tako imenovano imperialistično fazo kapitalizma, se v njej pač konkurence na trgu v celoti odpravljena, ker pač vladajo celotni ekonomiji ogromni z državo povezani karteli, ki jih potem tudi vodi ozka elita kapitalistov. Marx seveda zelo verjetno prvih poglavij Kapitala ni napisal kot zgodovine kapitalizma. Tudi formalna enakost in svoboda pri njem ne predstavljata nečesa, kar bi bilo pač lastno zgolj eni sami fazi kapitalizma, ampak gre za pojav, ki je inherenten samemu kapitalizmu v vseh njegovih fazah. Vendar moramo tukaj reči, da tudi sam Kautsky nikakor ni bil pač bedak in je na več mestih tudi pokazal neko bolj kompleksno branje Kapitala, zato je ne take pač prehitre ocene o tradicionalnih branjih Marksa pogosto treba jemati
malo z rezervo. Tudi te delitve na neko enostavno blagovno produkcijo in razvito industrijsko produkcijo oziroma neke take zelo poenostavljene scheme se ponovat nanašajo specifično na, ne tok na dve fazi, ampak na razmerje med cirkulacijo, torej med menjavo in produkcijo, kjer pač te večina marksistov okoli druge internacionale v resnici hoče nekako govoriti o tem, da je znotraj produkcije stvar že povsem socializirana, medtem ko na področju cirkulacije ni, ker poteka menjava med privatniki v bistvu. Ampak ja, ta sama teza, da vse tukaj izvira iz nekega tradicionalnega branja Marksa, je pogosto malo prehitra. Kljub temu pač Kautsky dejansko je izkoriščanje znotraj kapitalizma razumel kot nekaj odkritega. Torej, iz česar sledi tudi potem to, da bi se moral delavski razred načeloma zavesti svoje razredne pozicije in svojega revolucionarnega interesa, namreč odprave kapitalizma. Torej, ravno zato, ker lahko sam vidi, da je izkoriščen, ker to ni nekaj, kar bi bilo zelo zakritega pod njegovo formalno svobodo. Zdaj, podobno iz opisanega tudi sledi neka teza, da so ostanki različnih drugih razredov malih posestnikov, torej ne vem, kmetje in malomeščani, v resnici zgolj neki zgodovinski ostanki, ki so znotraj kapitalizma zavezani propadu oziroma proletarizaciji. Slednja teza je še bolj povezana z še eno značilnostjo ortodoksnega marksizma, namreč njegovim izrazitim ekonomskim determinizmom. Socialdemokratski teoretiki so bili prepričani, da bo šel kapitalizem v smer centralizacije kapitalov zaradi težne padca profitne stopne v kapitalizmu, ki je posledica spremembe organske sestave kapitala. Zdaj, preprosto rečeno, ker raste delež investicij v stroje in opremo, pada relativni delež dela v produkciji, ker pa presežna vrednost izvira iz dela, ne pa iz materiala oziroma orodij, posledično na dolgi rok padajo tudi profiti. Ker pa padajo profiti, morajo kapitalisti posegati po intenzivnejšemu izkoriščanju dela, ker pa lažje počnejo tako, da se združujejo v kartele in se s tem pridobijo neko absolutno dominantno in ekonomsko in v bistvu tudi politično pozicijo. Ta težnja naj bi potem vodila k zaostritvi protislovi kapitalizma in končno k njegovemu propadu. Prihod socializma naj bi bil zato zgodovinska nujnost. Zdaj, ta ortodoksna pozicija je ravno tisto, kar je potem napadel glavno ime reformizma in revizionizma, to je Edward Bernstein, torej glavni revizionist druge internacionale. Bernstein je bil prej poleg Kautskega glavni teoretik v bistvu ortodoksnega marksizma in je pač tesno sodeloval tako s Kautskim, pač pisal je za Die Neue Zeit, ki je bila revija, ki jo imel čez Kautski. Sodeloval je tudi z Engelsom, dokler je ta pač živel. Sam Engels je imel Kautskega in Bernsteina za edina dva sposobna teoretika druge internacionale. Potem leta 1896, torej leto po Engelsovi smrti, pa začne Bernstein v seriji člankov za Die Neue Zeit preupraševati samo ortodoksno pozicijo. Njegovi dvomi pa potem rezultirajo v objavi predpostavk socializma in nalog socialne demokracije leta 1899. Bernstein na podlagi empirične raziskave, ki je sicer
zaradi razmeroma nerazvite statistike takrat bila zelo omejena, sklene, da je v bistvu teza o ekonomskem kolapsu kapitalizma napačna. Padec profitne stopnje in pa centralizacija kapitalov sicer načeloma obstajata kot težnji, ampak obstajajo tudi neke druge težne, ki jo potem izravnavajo. Ekonomija pač ni tako simpel stvar, da bi imel neko eno težno, ki potem determinira celo prihodnost te ekonomije. Zdaj, na drugi strani, pa naj po Bernsteinu tudi nikakor ne bi držalo, da bi kapitalizem pač celotno družbo z izjemo pač mehne skupine kapitalistov potiskal v bedo, v proletarizacijo. Bernstein je nasprotno poskušal pokazati, da se v kapitalizmu ohranja nek srednji razred, ki ne podleže tej tendenciji proletarizacije. In pomemben element tega je Bernstein zanimivo videl v delniških družbah, ki omogočajo, da se lahko večji delež populacije preživlja od lastništva produkcijskih sredstev. Zdaj sploh ta teza je pač mogla biti za nekega načeloma poznavalca marksizma skrajno bizarna. Marx in Engels sta pisala o delniških družbah, nikakor pa v njih nista videla karkoli, kar bi pač ovrgel njuno teorijo. Engels pač delniške družbe vidi celo dokaz, da se je razred kapitalistov izkazal za odvečnega, ker se je s tem v sami produkciji povsem jasno razmejilo lastništvo od upravljanja s kapitalom. Je pa to neka teza, ki jo še danes pač srečate tudi med kakšnimi desnimi sindikalisti. Zdaj Bernstein sam iz tega pač povedan ga zaključi, da revolucija sama ne predstavlja nujnosti in da do transformacije kapitalizma lahko pride tudi po neki postopni reformistični poti. In Bernsteinovi očitki so bili do neke mere upravičeni. Pač da ekonomski kolaps kapitalizma ne predstavlja nujnosti je po svoje dejstvo. To, da gre za dejstvo, ki ga je v resnici sprejemala tudi sama ortodoksija s kautskim načelu. Kautsky se je temu očitku pa zelo lepo izognil in hkrati potrdil nujnost revolucije tako, da je poudaril v bistvu njen subjektivni element. Ne gre namreč za to, da bi kapitalizem sam zgrmel vase, ampak da bo proletariat po nujnosti dosegel takšen obseg, moč, zavest in organizacijo, da bo lahko v pač poslednem boju porazil buržoazijo in zgradil socializem. Objektivne težne znotraj kapitalizma tu prispevajo le v toliko, kolikor povečujejo delež proletariziranega prebivalstva na eni strani in njegovo izkoriščenost. Tudi glede pač ustrajnega obstoja srednjega sloja je imel kautski odgovor, čeprav je na drugi strani podcenjeval obstojnost malega kmeta, ker ga je pač v skladu s tedaj, mislim, po kautskem so bili mali kmetje pač nekaj, kar mora izginti. To se ni zgodilo, v Nemčiji so bili prisotni predvsem pač tam okoli Bavarske. Ampak glede pač srednjega sloja, glede malomeščanstva je imel nekdo zanimiv odgovor, da torej vseeno obstaja jasna tendenca, da bo tradicionalni malomeščan, torej ta malomeščan kot nek mali posestnik, propadal, nadomeščalo naj bi ga pa potem neko novo malomeščanstvo, namreč intelektualci. Razvoj industrije in pač tudi razvoj same kapitalistične države je seboj seveda takrat prinašal vedno večje administrativno in birokratsko breme. S tem so nastajale potrebe po novih birokratskih izobraževalnih, torej ja, pred to
prekinitvijo sem probal povedati, torej, da po kavčskem ne gre za to pri tem pač končnem propadu kapitalizma, da bi ta zgrmel sam vase iz nekih objektivnih teženj, ampak da bo ustvaril tako velik in tako močan proletariat, da ga bo sam ta proletariat pač uničil. Torej, ja, tudi zdaj glede tega propada srednjega sloja, pa je imel Kautsky odgovor, da nadomešča staro pač posestniško malomeščanstvo, neko novo malomeščanstvo, torej intelektualci, ki so posledic, ki se pojavljajo v okviru nekih novih zaposlitev v znotraj samih kapitalističnih podjetij in znotraj kapitalistične države. Zdaj, propadajoče malo meščanstvo je v teh delih, v teh zaposlitvah videlo edino neko rešitev pred padcem v proletariat, zato je svoje otroke masovno pošiljalo v šole in v fakultete, da bi potem zapolnili potrebe kapitalistične države in tako ohranili svoje mesto v srednjem razredu. To naj bi bila nekako po kautskem geneza izobraženstva. Kapitalizem torej za Kautskega ne prisili vseh v proletarsko bedo, ampak ustvari tudi nek manjši razred intelektualcev, ki pa, kot bomo pozneje videli, igrajo svojo specifično vlogo v razrednem boju. Rekli smo namreč že, da bo pač proletariat po nujnosti izpolnil svojo vlogo revolucionarnega razreda. Rekli smo tudi, da se delavski razred zaradi transparentne narave izkoriščanja po nujnosti tudi mora zavedati svoje revolucionarne vloge. Ampak sama pač marksistična ortodoksija se tu malo zatakne. Ni namreč čist v historično kazalo, da številčnost proletariata ali pa razvitost kapitalizma nujno vplivata na razvoj razredne zavesti. Revolucionarnost angleškega in pa francoskega proletariata je v tem času, torej okoli pač preloma stoletja, stagnirala. Kautsky je bil zato prisiljen priti do sklepa, da mora delavski razred vsen revolucionarno zavest dobiti od nekje zunaj, torej od intelektualcev. In intelektualci so zato pač postali za samo socialno demokracijo izjemno pomemben razred. Zdaj, po samem Kautskem naj bi ta razred sestavljali pač razni uradniki, strokovni kader in pa neki klasični intelektualci, na primer pač akademiki in podobno. In po Kautskem naj bi se ta razred izobraženstva delil na tri dele, spodnji, srednji in zgornji. Zgornji je po naravi pač bližje buržoaziji. Spodnji je zanimiv, ker ga sestavlja predvsem neko proletarizirano izobraženstvo. Propad malomeščanstva namreč ne zgolj zapolni pač neke zaposlitvene priložnosti znotraj razvijajočega se kapitalizma, ampak ustvarja nek presežek izobraženske delovne sile, ki si ne najde služb v intelektualnih poklicih. Tako se pač podobno kot v delavskem razredu tudi med intelektualci ustvarja rezervna izobraženska armada. In iz te potem socialdemokratska stranka črpa kader za zadovolitev svojih strokovnih, administrativnih in propagandnih potreb. Zdaj, po nekih teh iskerih pač poklicev ali pa iskero izobrazbo so bili te ljudje, ki so potem prihajali v socialno demokracijo,
so bili v glavnem, mislim, da iz prava, uprave, teologije in pač podobnih pač poklicov. Verjetno tudi filozofi. Zdaj, ampak po kautskem ta razred pač vseeno ni najbolj perspektiven del intelektualcev v tem glede, ki bi pač odločilno vplival na razvoj pač socialistične razredne zavesti. Zanimivo ga vidi v srednjem sloju, kjer naj bi prevladovala tako imenovana intelektualna aristokracija, torej predvsem akademiki in študenti. Ti naj izred svoje sredinske pozicije ne bi imeli nobene očitne razredne perspektive in imajo sami sebe zadvignene nad razredni boj. Ampak ravno ta pač pozicija naj bi jim dala nek objektivni znanstveni pogled nad celotno družbo, zaradi česar naj bi seveda tudi potem lahko odkrili torej tisto edino pravo znanost, se pravi znanstveni socializem, in bili tudi najbolj učinkoviti v prinašanju marksistične teorije v delavski razred. Tako da razredna zavest je v pogledu ortodoksije pač precej nenavadna stvar. Delavski razred bo po nujnosti uničil kapitalistični produkcijski način in vzpostavil nek nov socialistični red. Toda to bo lahko storil le, če bo spoznal nujnost svoje revolucionarnosti, ki pa mu bo prinešena od zunaj. Ampak tudi to bo od zunaj dobil po nujnosti. Tudi to, da jo bo od zunaj dobil, to spoznanje nujnosti, je v končni fazi pač nujno. In kar je bizarno tukaj, je, da je ta nujnost povsem ločena od kakršnekoli konkretne politične prakse. In nemški pač ta ortodoksni marksizem tukaj preveva neko čudno kantovstvo. Tudi to ni, mislim, to ni zgolj, da zgleda kantovsko, samo tedaj razvijajoče se novo kantovstvo je bilo zelo blizu drugi internacionali. Mislim, da praktično vsi glavni novokantovci so se šli neke socialiste, čeprav seveda malo smešne socialiste. In tudi večina revizionistov znotraj pač nemške socialne demokracije je bila mnenja, da marksizmu manjka neka filozofska osnova in so jo pol šli iskat v Kanta in podobno. Ampak to je šlo tako daleč, da je to neko kantovstvo prišlo tudi v samo pač marksistično ortodoksijo. Tudi Kautsky je zapadal v to in je potem pisal neke bizarne tekste o etiki, kjer je vključeval moralni ideal v zadeve in tako dalje. Zdaj, ampak v osnovi potem to pripelje do neke take pozicije, da je predmet pač znanstvenega socializma nek determinističen zgodovinski proces, ki mu kot takemu pač vlada nujnost. Znanstveni socializem pove, kakšne stvari so, ampak ne predpisuje pa, kaj storiti, ampak to ali pa to počne le v neki zelo omejeni, predvsem negativni maniri. Dejanska socialdemokratska politika pa primarno spada v neko drugo sfero, ki zgleda napol kot sfera morale. Njena naloga pač niti ni potem spreminjanje sveta, svet se bo po nujnosti spremenil tako, kakor se bo, ampak gre predvsem za neko vzbujanje moralnega instinkta v proletariatu.
njen namen ni dejansko spremeniti svet, ampak je širjenje obsega in organizacije socialdemokratske stranke, da bo ta pripravljena potem, ko bo končno po ločeni zgodovinski nujnosti napočil tist revolucionarni trenutek. Celo sam pač revolucionarni programski cilj stranke paradoksno ne pomeni nekega političnega cilja, ampak nastopa v funkciji enotenja pač socialistov, ne v funkciji svoje uresničitve. Zgodovinska nujnost in politična realnost sta dve kompletno ločeni sferi. In stvar je v resnici še pač nekoliko hujša. Ker revolucija predstavlja zgodovinsko nujnost, ki ni vezana na politiko, to pomeni, da bo vsako politično revolucionarno dejanje preuranjeno. Revolucionarnega zgodovinskega trenutka ni mogoče izsiliti. Proletariat, ki bo deloval prehitro, je obsojen na neuspeh. Paradoksno je potem glavna naloga socialne demokracije ravno v tem, da prepreči revolucionarno dejanje. Da je torej lahko socialna demokracija revolucionarna, mora biti nujno reformistična. In v tem smislu je tudi potem politika socialne demokracije močvirska. V eni roki pač nosi revolucijo, v drugi reformizem. In Kautsky je sicer v končni fazi imel nek kriterij, kdaj bo proletariat dejansko pač zrel za revolucijo, ampak bizarno je to bil volilni uspeh socialne demokracije. Volitve naj bi bile mesto, kjer različne družbene skupine izmerijo svoje moči. In če bi pač proletariat na volitvah dosegel zmago, bi to pomenilo, da je v prevladi v družbi in da lahko v družbo uvede socializem. Ker je sploh neskončno bizarna teza za pač cesarsko Nemčijo, ki niti približno ni bila pač demokratična, sploh pa tudi zato, ker je samemu Kautskemu bilo povsem jasno, da zgolj zasedanje neke formalne pozicije še ne pomeni izvajanja dejanske politične moči. Se pa v tem pač tudi vidi neka ključna razlika med Kautskim in Leninom, ker ima ta zelo neko različno pojmovanje demokracije, ker pri Kautskem je demokracija izvajanje oblasti večine nad torej predstavniška demokracija tukaj. Pri Kautskem gre za izvajanje moči večine nad manjšino, kar seveda pomeni, da če si ti v parlamentu v večini, potem tudi si nekako že zmagal v bistvu, medtem ko pri Leninu je obratno. Pri Leninu je sama predstavniška demokracija pomeni izvajanje moči manjšine nad večino in je v končni fazi vedno stroj za izvajanje razredne dominacije strani buržoazije, zaradi česar je treba pač pri Leninu potem parlamentarizem ukiniti. Zdaj, ja, to glede parlamenta, no, ampak pač samo to stališče je v praksi pač pomenilo, da je potem revolucionarni boj v resnici boj za izboljšavo pač volilnega rezultata. In po mnenju pač marksistične ortodoksije tedaj je bil pač čas nasilnih revolucij zaključen in nastopil je pač čas boja okrog volilnih skrinic. Mimo grede, a bi kdo ugibil, od koga je ta citat? To je malo smešna stvar. Engels. Ja, Engels je tik pred smrtjo začel imeti malo nenavadna stališča,
ki so tudi odražale stališče pač nemškega pač političnega vrha, nemške socialdemokracije, je pa res, da so ga precej zavajali na tisti točki glede tega, kakšno je realno stanje. Ja, ok, če grem dalje, pač v bistvu to je nekako glede teoretskega dela, morda bi bolj pač korektno lahko rekel, da je tudi sama ta neka ortodoksna marksistična teorija pomenila predvsem upravičevanje že obstoječe socialdemokratske prakse, katere izvori so bili mnogo bolj pač banalni. Reformizem in parlamentarizem nemške socialdemokracije je takrat v veliki meri izviral že iz njenega delovanja v času protisocialističnih zakonov. Te je pač seveda upeljal nemški kancler Bismarck po dveh poskusih atentatov na cesarja, v resnici pač, da bi omejil moč socialdemokratske stranke. In v praksi je tisto šlo za prepoved delovanja stranke, so pa te zakoni vsebovali eno luknjo, namreč, da so socialni demokrati lahko kot neodvisni kandidati še vedno kandidirali v nemški Reichstag. In ker jim pač seveda drugega ni preostalo, so to počeli. In stranka se je takrat izrazito usmerila v parlamentarno delovanje in bila pri tem tudi precej uspešna. Njena pač moč in priljubljenost sta naraščali, dokler ni bila država potem leta 1890 prisiljena odpraviti teh protisocialističnih zakonov. In v osnovi tudi to v bistvu razlikuje položaj nemške in pa ruske socialne demokracije. Nemška je imela to opcijo, da se je pač borila skozi parlament, ruska je bila kompletno prepovedana, pač dume do revolucije 1905 niti ni bilo. In Rusi pač sami niso imeli privilegija, da bi se šli parlamentarizem, zaradi česar so se tudi seveda usmerjali v pač nelegalno delovanje, v potalno delovanje in predvsem terensko agitacijo. Ampak tudi potem, po odpravi protisocialističnih zakonov, so voditelji nemške stranke ostajali previdni, da ne bi državi dajali novega razloga za prepoved stranke. To sicer ne pomeni, da so bili s takšno potjo... To sicer ne pomeni, da so bili s tem pač parlamentarizmom vsi zadovoljni. In že leta 1890 nastopi upor pač mladih intelektualcev, ki so zahtevali vrnitev stranke k doktrinam komunističnega manifesta in zahtevali tudi kompleten prerez stranke z parlamentarno politiko. Bila pa je ta skupina zelo hitro poražena, ker ni našla podpore med delavskim članstvom stranke, ki je pač podpiralo Bebla. So pa hoteli izvesti nek bizaren manever, šli so pisati, kot da imajo podporo Engelsa. In Engels je bil ful besen in se je potem tudi postavil na stran pač strankinega vodstva. Je pa zelo težko reči, da je šlo to dejansko za neko resnično marksistično krilo stranke, ker so ga v glavnem sestavljali predvsem neki romantično-voluntaristični mladci,
ki so marksistične vplive mešali z zničejanstvom in podobnimi stvarmi. Zdaj tudi njihova usoda je precej smešna. En kup jih je zapustil stranko, šlo v kakšne akademske ali pa kulturniške vode. Ene dva sta bila izvoljena za poslanca pri socialni, mislim kot socialdemokrata, in sta zelo hitro kompletno zamenjala stališča. Eni so pa ostali približno tako. Enemu od njih, Šipel ali nekaj tazga je bil, je uspel iti iz radikalnega levega krila stranke na radikalnega desnega. Tako da bili so neka zelo bizarna stroja ljudi. Ampak skratka, že tam do leta 91 jih vodstvo stranke povsem porazi. Zdaj, kljub temu so pa intelektualci nasploh v stranki pač pričeli postajati nek problem. In strani članov iz vrst delavskega razreda je do njih velo pač precejšnje nezaupanje. Del članstva je bil prepričan, da gre po večini pač za karieriste. Ker naj namreč te intelektualci ne bi pač našli zaposlitve v državni ali pa industrijski birokraciji, v medijih ali pa tako dalje, so pač šli iskati zaposlitvene možnosti v socialdemokratsko stranko. Zdaj, takšne obtožbe so bile pogosto neupravičene, pogosto so pa verjetno tudi držale. In težava je bila tudi v tem, da znotraj stranke dejansko je obstajala določena razredna delitev. Ta se je najbolj eksplicitno pokazala leta 1894, ko je bilo na neki konferenci v Frankfurtu predlagano znižanje plač partijskih funkcionarjev. To je seveda dvignil velik vik in krik. Pač plače teh funkcionarjev so bile v bistvu pač precejšnje. Wilhelm Liebknecht je za urejanje enega glavnih glasil od stranke Forwards prejemal 7200 mark letno, medtem ko je pač večina pač strankinega delavstva prejemala manj kot 900 mark letno. In delavci seveda s takim stanjem niso bili pretirano zadovoljni in so na sami konferenci izrazili pač tudi dvome v neko očitno delitev intelektualnega in ročnega dela v stranki. Intelektualci in vodstvo so seveda zelo besno branili svoje privilegije. August pač Bebel, torej vodja stranke, ki je sicer sam bil iz delavskega razreda, ampak je bil večino svojega življenja v bistvu nekje na vrhu raznih socialdemokratskih strank, je trdil, da je tudi sama stranka podrejena tržnim zakonom ponudbe in povpraševanja in da morajo zato intelektualce najemati po njihovi tržni vrednosti, če ne jih obdržijo. Edward David, ki je pozneje postal eden glavnih predstavnikov reformistične struje in je bil nekdanji učitelj, je trdil, da zahteva pač prestop intelektualca v socialno demokracijo od njega, torej od intelektualca, neko ogromno žrtev. Hkrati je pa trdil tudi, da delo intelektualca v stranki zahteva pač razne delovne pogoje, kot je knjiženca in podobno, ki zahtevajo pač več sredstev, kot jih rabi nek delavc. Je zato za intelektualce predlagal više plačilo, ki je zanimivo, naj bi vključevalo tudi srednje razredno vzgojo njihovih otrok. In tudi pač po celi te farsi na tej konferenci je bil predlog za znižanje plač funkcionarjev na koncu zavrnen. To očitno pač branjenje interesov partijske elite ni nujno
pomenilo, da je bil oportunizem v tem času zmagovit na celotni črti. Leta 1895, torej eno leto kasneje, na neki drugi konferenci v Breslavu, prišlo do spora o agrarnem vprašanju. Zdaj, fora je bila, da je reformistični del prišel do ugotovitve, da če bo se odmaknil od stališča marksistične ortodoksije, ki je malim kmetom zgolj prerokovala njihovo uničenje, da bi morbit lahko dobil kaj več glasov na volitvah, če začnejo braniti te male kmete. To idejo je podpiralo predvsem zavezništvo pač prej omenjenega Davida in pa glavnega bavarskega socialdemokratskega voditelja Georga von Vollmarja, ki pač bavarski del je bil nasploh, pa južen del na Nemčije, je bil nasploh v glavnem reformističen že takrat in so redno pač podpirali tudi recimo razne deželne proračune in podobno. Vollmar je že pred tem predlagal, da naj stranka se pač eksplicitno okliče za reformistično in tako dalje. In zdaj ta nek del, ki je podpiral širitev na kmete, je podprl tudi sam Bebel, torej tudi samo partijsko vodstvo. Ampak so na koncu na tej konferenci zmagala ortodoksija, ki jo je takrat predstavljalo neko nenavadno zavezništvo teh starih intelektualcev, predvsem Kautskega in pa Klare Zetkin, pa tudi unga pač bizarnega mladca, ki je začel kot radikalni levičar, zdaj je bil na točki ortodoksije, potem je postal radikalni desničar, torej Max Šipl. Oni so pridobili nekako podporo delavskih delegatov in dejansko potem ugnali reformiste na tej konferenci. Tako da tudi kasneje, leta 1899 jim je uspel doseči, da se je Bernsteinove revizionizme razglasilo za neko napačno stališče, ampak kljub temu si pa Bebel nikoli ni upal Bernsteina in njegovo krilo izgnati in torej leta 1901 Bebel v bistvu prepreči, da bi se Bernsteina izključilo iz stranke, ker ni hotel načenjati njene enotnosti. Potem se stvar spet obrne, 1903 v Dresdnu ortodoksija začasno skoraj povsem marginalizira reformiste, torej glavno jabolko spora takrat je bilo vprašanje, če smejo partijski intelektualci objavljati v nesocialdemokratskih revijah. Prepoved je takrat zmagala z 284 glasovi proti 24. Ampak te zmage ortodoksije so bile večinoma pač začasne. Ker je pač sama stranka za svoje glavno vodilo pač postavljala partijsko enotnost, ker naj bi bila ta tudi v končni fazi odraz moči proletariata in seveda, ker bi z nekimi prehudimi trenji tvegali pač svoje tako ocenjene volilne glasove, so si svojega notranjega sovražnika nikoli niso upali povsem uničiti, in ta se je seveda zato na dolgi rok lahko neovirano krepil. Zdaj razni trendi zunaj Nemčije, torej v širši drugi internacionali, so kazali podobno. Istega leta, ko Bernstein izda pač predpostavke socializma, 1899, francoski socialist
Aleksandra Milleron, vsa imena Francozov bom narobe izgovarjal, se upravičujem, vstopi v vlado republikanske enotnosti Pierre Valdez Rousseauja kot ministra za trgovino, domnevno zato, da bi v Franciji pomagal ohraniti republiko. In da bi bila stvar takrat še bolj dramatična, je bil v isti vladi kot obrambni minister general Jolifre, oziroma nekaj takega, ki je bil odgovoren, naj bi bil odgovoren za zatrtje Pariške komune. Skratka, do takrat je bilo načeloma pač ideja sploh, da bi socialist vstopil v meščansko vlado, je bila tabu, niti se o njej ni govorilo. Zdaj pa en ne samo, da je vstopil v neko meščansko vlado, ampak je vstopil z nekom, ki je zatrl Pariško komuno. Pač to je bilo nekaj nezaslišanega. In stvar ni povzročila le sporov znotraj pač permanentno sprtih francoskih socialistov, ampak je pač postala stvar tudi širša tematika dveh kongresov druge internacionale. Na Pariškem kongresu leta 1900 sta se tega vprašanja dotaknile dve pač resoluciji oziroma dva predloga resolucije. Ena je bila Kautskyjeva, druga je bila Jezde Ferijeva. Jezde je bil pač tudi eden glavnih pač francoskih socialističnih voditeljev. In ta druga je zahtevala pač prepoved, kategorično prepoved sodelovanja socialistov v meščanskih vladah. Bila je pa poražena z 29-9 glasovi. Zmagala je Kautskyjeva resolucija, ki je bila precej nenavadna. Sicer je obsojala Millerojevo delovanje, ampak je vsebovala razne cvetke, kot recimo, da pri vstopanju v vlade ne gre za vprašanje načel, ampak za vprašanje taktike, da socialist sicer lahko vstopi v vlado, ampak mora odstopiti, če vlada ni nepristranska v konfliktu med kapitalom in delom, ter da sklepanje koalicij ni dopustno, razen če lokalna organizacija ugotovi, da je nujno. Torej, ta zmagovita resolucija je bila potem kasneje zafrkljivo poimenovana gumijasta resolucija, ker v praksi ni določala absolutno ničesar. In gumijavost tega dosežka je tudi povzročila, da se je leta 1904 o zadevi odločal še enkrat. In na mizi sta bili dve, pač spet dve, resolucije, ki ste se v bistvu razlikovali v enem samem členu. Ena je bila Dresden-Amsterdamska, ki je bila pač samo interna nemška resolucija iz njihove Dresdenske konference eno leto prej, in pa pač Adler van der Veldeva, ki se je od prejšnje razlikovala, ja, v bistvu v enem samem stavku. Ta od Adler van der Veldeva je v bistvu zgolj potrjevala tisto, kar je določala že resolucija od Kautskyjeva izpred 4 let, se pravi, potrjevala je, da o tem vprašanju druga internacionala nima mnenja. Torej, tudi sam van der Velde je svojo resolucijo branil z eksplicitno reformistično pozicijo, rekoč, da tako reformizem kot revolucionarstvo zahtevata reforme, med njimi je edina razlika ta, da prva reformira za izboljšanje položaja delavcev, druga pa za spremembo družbenega sistema. V praksi pač torej med tem ni bilo
mislim, reformizem in revolucionarno delovanje, se da tukaj nima nobene medsebojne razlike. Ampak tokrat je pač ta reformistična resolucija izgubila z 21-21 glasovi, torej glih za glih, na kar je bila pa potem izglasovana dejansko Dresden-Amsterdamska resolucija s 25-5 glasovi. Ta resolucija je tokrat dejansko tudi prepovedovala sodelovanje v meščanskih vladah. V nadaljevanju bomo videli, koliko je to veljalo. Reformizem je bil s tem začasno spet poražen, ampak to ponovno ni ustavilo trendov znotraj same internacionale. In to se je potem še bolj očitno pokazalo na kongresih o vojni. Torej, že pred Prvo svetovno vojno je bilo socialdemokratom pač že precej dobro jasno, da grejo stvari na slabš, da je materializem, militarizem pač na pohodu in tako dalje. In različne socialdemokratske stranke so že pred samo vojno začele zapadati v nacionalizem. Nemški socialdemokrat Gustav Noske je že leta 1907 v Reichstagu izjavil, da je pač dolžnost socialdemokratov braniti Nemčijo, če bo ta potisnjena ob zid strani drugih držav, in to z enako odločnostjo kot desničarske meščanske stranke. In ko je pač ogorčeno levo krilo SPD-ja napadlo Noskeja, da kaj se pač kaj govori, mu je na koncu bran stopil tudi sam Bebel. In istega leta se je potem vprašanje vojne pojavilo na kongresu, spet na kongresu internacionale v Stuttgartu. In tu so se pojavili kar štirje predlogi resolucij, od katerih so bile tri francoske. Ena je bila pa nemška. Vse so kazale zelo različne odnose do vojne. Najradikalnejšo je pač predlagal Francoz Gustave Hervé, in ta je predvidevala, da se mora socialdemokracija na vsako vojno odzvati s terorizmom in oboroženo vstajo. Najmilejša Jezdejeva resolucija je bila pa na drugi strani že povsem sprijaznjena in je v tipični socialdemokratski maniri sklenila, da je pač vojna kapitalizmu inherentna, zaradi česar se je proti njej nemogoče boriti. Ker ne bo konca vojn do konca kapitalizma, si morajo pač socialisti najprej prizadevati za odpravo kapitalizma. Ker ne bi seveda, do česar ne bi seveda prišlo nekoč v prihodnosti. Predvsem je bila pa potem na debati v okviru, potem je na tej konferenci v bistvu zmagala tista nemška resolucija z ruskim amandmajem, ki so ga predlagali Lenin, Plehanov pa Luksemburg, se mi zdi, ki je bila neka sredna pot, je dopuščala, mislim, da tudi splošne stavke, in je pač govorila, da v primeru vojne si morajo socialdemokrati prizadevati, izkoristiti situacijo in si prizadevati za to, da se v bistvu pač mednarodna vojna spremeni v državljansko vojno in tako dalje. Ampak na samih debatah o tej vojni na tem kongresu je najbolj povedna bila neka naivnost, ki so jo izražali sami socialdemokratski voditelji. V govoru na kongresu je Bebel recimo zatrdil, da si buržoazni politiki ne želijo vojne. Zakaj? Ker mu je tako rekel nemški kancler. To je približno tako, da bi Joe Biden rekel, da je pač pacifist, ali pa da bi Robert Golob rekel, da je socialen, ali pa kaj tazga. Pač
In tudi vojna sama je potem prišla 7 let kasneje. In socialdemokracija se je v tej vojni dokončno uničila. Večina socialdemokratov z nemško SPD na čelu je vojno tudi podprla. Nemci so glasovali za vojne kredite in podobno. Kautz, ki je predtem sicer tako spravaško predlagal, da se vzdržijo, ampak v končni fazi je tam bilo desno krilo stranke že tako močno, da so neposredno podprli vojno. Zdaj, zanimivo je pa gledati, kaj se zgodi s temi preomenjenimi socialdemokratskimi voditelji. Bebel sam ni doživel vojne, je umrl leta 1913. Boh vedi, mislim, kam bi se postavil, če bi jo doživel, ker je znal biti precej nacionalističen. Van der Velde postane belgijski zunanji minister. Viktor Adler postane avstrijski zunanji minister, sicer šele čisto na koncu vojne. Umre celo na dan konca vojne. Te Francozi že zdaj postane francoski minister brez listnice. Okay, že v reki je bil med bolj pacifističnimi je umorjen dobesedno na predvečer začetka prve svetovne vojne. Hervé postane fašist in podpornik Petenovega režima. Kautsky in Bernstein. Zdaj Kautsky pač načeloma ne podpira vojno, torej postane točno to, kar je Rosa Luxemburg pač omenjala kot pač teoretik močvirja, upravičuje, govori o tem, da je pač stranka proti vojni, ampak skozi to še vedno upravičuje to, da so v končni fazi podprli vojno. Zdaj, to se nekako konča leta 1917, ko on in njegov nekdanji veliki pač nasprotnik Bernstein prestopita med neodvisne socialdemokrate. Zdaj, med njimi nista sicer prav dolg zdržala. Kautsky postane pač velik kritik bolševizma, ker je mislil, da je bil Lenin in bolševiki so bili preveč nedemokratični ali nekaj podobnega. In potem, ko se USPD združi z komunistično partijo Nemčije, Kautsky lepo nazaj prestopi v SPD. Bernstein mislim, da naredi isto. Skratka, kaj hočem s tem prikazom povedati, socialdemokratski voditelji se niso izkazali za preveč načelne pri pač nasprotovanju meščanskih vladam in podobno. In ko je dejansko prišlo do neke take pač katastrofične situacije, ko je bila vojna, so vsi zelo hitro najdel pač razloge, da so naenkrat začeli podpirati te vojskojoče se strani. In pač rečemo lahko, da je pač nemško socialno demokracijo uničil oportunizem njenega vodstva in intelektualcev, torej raznih teoretikov kot Kautsky in Bernstein, ki so pa tudi raznih urednikov, novinarjev in podobnega, ki so v njej zasedali ključne pozicije. Ampak obenem bi tudi rekel, da je bil njen propad v nekem smislu zapisan že v njene predpostavke. Sama bizarna razdelitev med zgodovinski determinizem in praktično reformistično politiko je pomenila, da pač socialna demokracija ni mogla storiti drugega kot podpret vojne. Tla za revolucijo seveda še niso bila zrela, kakor seveda po tej sami teoriji ne bi bila nikoli, zato se socialni demokrati niso mogli zoprstaviti vojnim politikam.
Socialna demokracija je bila revolucionarna zgolj tedaj, ko se je ni bilo treba ukvarjati z revolucijo. In torej, če parafraziram Rozo Luxemburg začetka, pač poanta socialdemokratskega socializma je v tem, da se v ključnem trenutku izgubi neznano kam. In za konec bi probil najti nek širši nauk v tej socialdemokratski zgodbi. In pač torej nekaj, kar lahko uporabimo tudi danes. In če kaj je, bi rekel, da je to, da se moramo bati socializma, ki postane zgolj neka določena moralna pozicija, ki ali prepoveduje dejansko socialistično prakso, ali pa celo upravičuje nek liberalizem. In rekel bi, da tudi danes pogosto najdemo tako lep primer take karikature Kautskega, bi se mi zdel recimo Slavoj Žižek, ki pač še prerad upleta z vzvišenimi komunističnimi frazami in nekim pač domnevnim radikalizmom, ampak ultimativno pa te velike komunistične fraze, včasih celo citati iz komunističnega manifesta in podobno, upravičujejo podporo NATO, transfobiji ali pa določenemu ljubljanskemu županu. Podobno tendenco je pač opazna tudi v stranki Levica, ki se je formalno zavezovala socialističnemu idealu, ampak se je ultimativno ves čas ubadala zgolj s svojim volilnim rezultatom in majhnimi reformami v parlamentu. In na vse zadnje tudi ta stranka stoji v točno takšni bizarni poziciji, kot so nekoč socialdemokrati. Na eni strani poziva k miru v Ukrajini in v Palestini, na drugi strani pa glasuje za rekordno oboroževanje, ki nikakor ne služi mirovniškim ciljem. Če je kaj politika močvirja, potem je to to. No. Hvala. Okay, hvala naj za to predavanje. Zdaj pa lahko pogledamo tudi na diskusijo, tako da kar dvignete roke. Ok, Arne, plač. V bistvu, ena stvar, ki si omenil, ne vem, da si uporabil to besedo, če se prav spomnim, karjerizem, karjerništvo, tako bi temu rekli. Ampak kakšno vlogo je to imelo, recimo, v oportunizmu druge nacionalne, tudi pri pač teh nekih bolj prepoznavnih figurah, kot so Kautsky, Bernstein in tako naprej? Karjerizem je bolj kot kaj drugega bila neka oznaka, s katero so ki so jo nadevali pač samim intelektualcem, ki so prišli v recimo v nemško socialdemokracijo. Predvsem se je šlo tukaj za to, da so zelo hiter po svojem vstopu te ljudje prišli do nekih zelo visokih pozicij v stranki. Zdajle sem pozabil ime, v enem letu od vstopa postal pač poslanc, kandidat za poslanca in bil tudi izvoljen kot poslanc v Reichstagu. In tudi ostali so zelo hitro, ker so prišli, dobili razne funkcije urednikov revij ali pa novinarjev in podobnega, zaradi česar pač so te ljudje bili zelo hitro obtoženi, tudi da pridejo v stranko zgolj zato, ne, da pač si gradijo neko kariero, ki jim zunaj stranke v akademiji ali pa v medijih pa tako dalje ni ratala. Zdaj, zelo težko je reči, a so bili dejansko karieristi, ali je sam mehanizem delovanja stranke deloval tako, da so pač dobili te pozicije. Ampak pač dejstvo je, da potem je ta nek intelektualen kader tudi zasedal velik procent te frakcije v Reichstagu.
ne vem, pozabil sem točne procente, ampak na neke točke mislim, da je bilo jih tako 20 od 50 je bilo pač nekega srednjega razreda, ker v končni fazi verjetno je bilo tudi nek faktor pri tem, da so pač zelo hitro šli v, v neko malo meščansko reformistično politiko te ljudje potem. Na začetku si omenil, da poleg ruske socialdemokratije, vredino srpska socialdemokratija je bila na strani miru, oziroma za prebojni. Srbija je v tem času imela neko obliko narodne skupščine, nekega parlamenta, ne? Pač ni bilo to, ni da ni vzdaj vredino Rusi. Kako da je to srpska socialdemokratija izognila te politike počvira? V primerjavi z ostalimi evropskimi državami, pa bolj z nekimi državami, ki so imeli neko obliko parlamentarizma. Kaj, mislim, o srbskih socialdemokratih v bistvu vem ful mal. V bistvu je bilo skrajno bizarno, da so bili oni, pač, mislim, nekak na nekaj pacifistični strani, ker če je kakšna, mislim, vse te socialdemokratske stranke so potem upravičevale svojo podporo vojni z argumentom, da so v defenzivni vojni in da se imajo pravico braniti. Ker je smešno, da če je bila ena država, ki je imela to pravico reči, je bila to Srbija. Ampak ravno oni so pa pač, mislim, tle bili nekako proti vojni. Nimam pa pojma, zakaj točno se je to zgodilo. Ne vem. Mislim, morda je en od argument, mislim, to tukaj, to sicer tega nisem omenil, ampak v okviru raznih kongresov internacionale je bilo zelo pereče tudi vprašanje kolonializma in podobnega. In predvsem, torej, predvsem predstavniki, torej socialdemokrati iz samih imperialističnih držav so zelo hitro začeli dobivati neke izjemne ideje rdečega kolonializma in podobnega. In se mi zdi, da so nekak zaradi tega, ker so sami nekak napol participirali pri tem, bili ti pač socialdemokrati iz imperialističnih držav mnogo bolj dovzetni za to, da so pač podprli vojno, ker je bilo za njih to nekaj razmeroma običajnega. Pač bili so vajeni, da so oni pač na imperialistični strani imperializma. Ne? Mislim, te male strančice, torej strančice v nekih malih polodvisnih državah, kot je recimo Srbija, so imele verjetno tukaj malo drugačno perspektivo in so se lahko tudi lažje drugače odzvale. Tudi sama Rusija je imela malo drugačno socialdemokratsko stranko, ker je bila izrazito federativna. Tam so imeli, mislim, imeli so predstavništva zelo močna teh drugih narodnosti. Znotraj pač stranke niso bili samo Rusi, ampak si imel tudi, mislim, močno predstavništvo od, mislim, da latvijske socialdemokracije, pa socialdemokracije Kraljevine Poljske in Litve, pa tako dalje. In verjetno je tudi tukaj, da je sam pač, da so bili sami, mislim, mnogo pač, zato so se dost lažje pač verjetno tudi postavili proti nekim imperialističnim tendencem. Ampak tukaj dost špekuliram v bistvu, no, ne vem. Ja. Kaj pa tako čist slovenski scenarij, slovenska socialdemokratska stranka, ki je bila ne nazadnje pač nekako pod krilo avstrijske socialdemokracije, ne? Ko se recimo, če slučajno veš, pred nas odraža tomu širjenje oziroma njihov položaj do vojne? O slovenski socialdemokraciji tudi ne vem kaj dost, ne. Mislim, širše avstrijske je načeloma podpirala vojno. Tako
mislim, sledili so Nemcem v bistvu. Ne vem, kaj, če je bilo tle kaj zelo drugač. Ja, mislim, Slovenska socialna demokracija je načelo proti vojni. Sem tukaj bil pač, mislim, nisem smel delovati v projektek, niso prav glasno, tega pa ne stavk. Sam so pa načelno bili proti vojni. Pa tudi še med vojno so izdali poglase, ki so bili pač uperjeni proti vojni. Tudi pač so se od dva drugače, kot nemške socialna demokracija, recimo. Okay. Še kakšno vprašanje? Pa je pa še jaz nekaj vprašal, zdaj, kako pa je tretja internacionala, oziroma vsaj komunistične stranke v kapitalističnih državah, kako so se skušale pač ogniti problemu oziroma pač recimo tem oportunizmu, ki je doletel druga internacionala, oziroma pač koliko bolj uspešna da pri temu, kaj ti rekel. Zdaj, v katerem obdobju, če govoriš zdaj... Sam poznaš to zgodnje obdobje Sovjetske zveze, pa tudi lahko odvesti. Mislim, potem po padcu pač druge internacionale je nekaj časa trajali, tako da se je tretja oblikovala. Tudi v prvih pač letih je stvar bila dosti kaotična, itak je najprej vladala nekak doktrina, da se bo revolucija iz Rusije pač razširila, najprej v Nemčijo. In v prvih pač letih takrat so pač Nemci parkrat probavali izvesti razne bolj ali manj, mislim, razne revolucionarna dejanja. Najprej v času te pač skupne vlade SPD-a, USPD-a, ko je bila cela vna vstaja Špartaka in podobne. Potem so še enkrat imeli neke poskuse revoluciji in v tem času so načeloma pač komunistične partije delovale tako sovražno do pač mislim, kapitalističnih vlad, kapitalističnih režimov. Pol na neke točki se pa, mislim, potem pač Kominterna itak malo bupa nad širitvijo, ko ta ni bila uspešna, pol pa itak pride na neke točki Stalinova doktrina, pač ljudske fronte, kjer pa je bilo pač načeloma spodbujano, da se sodeluje z drugimi strankami. Je pa težko, mislim, težko je reči, koliko so bili, da bi oportunistični pa to, ker načeloma niso imeli baš priložnosti biti pa na tisti točki. Ok, Še sem nekaj mogočnična roka, ne? Ok, če pa to vse pa zaključujem na ICO za današnje predavanje. Poleg tega pa še vabim na naslednje ideje šlo predavanje, namreč naslednji teden v sredo predava Tuna Blagojević. Predavanje pa bo o intelektualcih jugoslovanskega socializma, kritika in filozofija.